Praznični december. December je 12. ali zadnji mesec v letu. Pravimo mu praznični december, saj v tem mesecu praznujemo različne praznike. 26. decembra praznujemo državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. 25. decembra, dan prej, pa večina Slovencev praznuje Božič, ki je dela prost dan. Zadnji dan v letu oziroma 31.12., ki mu pravimo tudi Silvestrovo, pa pričakamo novo leto. To je najdaljša noč v letu, saj večina tega dne ne gre spat. December je prazičan tudi zaradi prihoda dobrih mož. Prvi nas obiščem... Pozdravljeni, predragimi zemljani, tokrat pred računalniki zbrani. Darov nebeških mnogo sabo nosim, a najprej za malo potrpljenja prosim. Darovi so za majhne in velike. Darove pa nam prinese tudi Božiček, ki je drugi dobri decembrski mož. Na zadnji dan v letu pa nas pozdravi še zadnji dobri mož, to je Dedek Mraz. Siva kučma, bela brada, topel kožuh, zvrhan koš. Zdaj vas pa lahko povabim še k sebi domov, na čaj in slastne piškote. Na praznike se navadno pripravljamo na več načinov. V povezavi z njimi, pred prazniki izvedemo tudi različne rituale ali tradicije. Za začetek pa navadno očistimo naš dom, saj nas ob praznikih pogosto obišče družina in prijatelji. Tisti, ki nas ne morejo obiskati, pa lahko prejmejo doma izdelane novoletne voščilnice, ki jih pošljemo po pošti. Veliko družin v novoletnem času tudi peče različne slaščice, kot so piškoti. Ker je predpraznični čas najtemnejši čas v letu, ko se dan krajša in noč daljša, pa je že od nekdaj značilno, da ljudje v tem času prižigajo luči in sveče, ki jih povezujejo tudi z upanjem in mirom, ki si ga želijo v prihajajočem letu. S tem namenom okrasimo tudi zunanjost svojih domov. Pred prazniki pa poskrbimo tudi za okrasitev notranjosti hiše. Pogosto posejemo božično žito ali poskrbimo za različne namizne dekoracije. Zelo znana prednovoletna oziroma predbožična dekoracija je adventni venček. V novoletnem času veliko domov krasijo okrašena drevesa. Nekateri ta drevesa imenujejo novoletna jelka ali smreka, spet drugim rečejo božično drevo. Tradicija okraševanja drevesa je stara navada, kjer naj bi zeleno drevo v zimskem času ponazarjalo življenje in ljudem v teh temnih mesecih leta dajalo upanje ter veselje. Thank you.
Božično-novoletni prazniki so družinski prazniki, ki jih preživimo v krogu družine in prijateljev. Pogosto se odpravimo k prijateljem ali družini domov, kjer si priredimo slavnostne večerje in kosila, ter praznujemo ob dobri hrani in pijači. Izmenjamo pa si tudi najrazličnejša darila. Otroke obdarijo dobri možje, odrasli pa si izmenjajo darila med seboj. V tem času se zvrsti tudi veliko nastopov in prireditev. Na Silvestrovo pa so značilna silvestrovanja, ko pričakamo novo leto in odštevamo. Smo navadno priča veličastnim ognjemetom in pokanju petard. Slednji so na pogled zelo lepi, a škodljivi za okolje in prestrašijo veliko ljudi in živali, zato se jim raje izogibajmo. Preživite novoletne praznike s svojimi najdražjimi, jaz pa vam želim lepe praznike, veliko zdravja, smeha, ljubezni in sreče v novem letu.